rakete. Ko vidite tako sliko, na kaj pomislite? Na ogen, dim, vesolje, nevarnost. Jaz tudi. Zraven pomislim pa še na mehurčke. Zakaj na mehurčke? Ker so mehurčki lahko odločilni faktor, a bo ta raketa poletela do vesolja ali bo bolj klavrno končala. Pa zakaj še? Zato, ker sem 7 let vodil 2 projekta za Evropsko vesoljsko agencijo, kjer smo raziskovali mehurčke, ki se pojavijo v raketi in probali narediti boljši raketni motor. Rekli boste, kje pa se pojavi mehurček v raketi. Raketa, da naredi vsta ogen pa dim, rab ogromno količino goriva. Ponavadi sta to tekoči vodik pa tekoči dušik. Rabimo ga res ogromno. Približno 1000 litrov vsako sekundo. Črpalka, ki prečrpa iz rezervoarja vso to gorivo, je velika pa takole. Imam tudi selfie z njo. Mal sem poseben, a ne, eni delajo selfije z znanimi osebnostmi, jaz pa z deli raketnih motorjev. Zdaj, ta črpalka je posebna, to že lahko veste. Narejena iz titana, vrti se s 1000 obrati na sekundo. Na sekundo, ne na minuto, tako kot piše v števcu v vašem avtu. To pomeni, da se njen obod vrti z 2000 km na uro. Pa to še ni vse. Ko rečejo 3, 2, 1, štart, mora ta črpalka to hitrost doseči v enem samem obratu. Če ne uspe, se pravi z nič na 2000 km na uro v enem obratu, če ne uspe, se raketi kovcne in ne gre nikamor. Edino franže mogoče. Zdaj, taka črpalka porablja ogromno energije. Rab energijo, ki jo trenutno rabijo vsa stanovanja v Mariboru, da se lahko s tako hitrostjo vrti in tako količino goriva črpa. Ma pa samo eno samo hibo. Njena garancijska doba je 3 minute. Zakaj 3 minute? Ker se v njej pojavijo zaradi ekstremnih razmer mehurčki, ki jo v teh par minutah dobesedno požrejo. K sreči so pa 3 minute ravno dovolj, da raketa prepleza do vesolja, pa da ima astronaut dober dan, ne slabega. Zdaj, imam tudi posebne prijatelje in ko smo zaključili prvi projekt uspešno, sem dobil eno knjižno nagrado. Mateju že uspelo. Pod naslov je malo izven konteksta o zajčku, ki gre na kahljico. Za drugi projekt ste pa verjetno že uganali Otona Župančiča mehurčki. Ampak, a imajo te mehurčki od Otona Župančiča, ki je rekel, na vejo skočijo, pa brez poka počijo, ki je vezo z mojimi mehurčki. Mal imajo, samo moji mal bolj vsekajo. Kaj se sploh dogaja? Te mehurčki, ki se pojavijo noter, so zelo podobni tistim, ki jih vsi poznate pri kuhanju vode. Vodo lahko zavremo, uparimo, naredimo mehurčke tako, da dvignemo temperaturo na 100 stopinj Celzija. Voda zavre, nič posebnega. Drug trik, ki ga lahko naredimo, je pa, da močno znižamo tlak. Naredimo skoraj vakum. Voda bo spet zavrela. Samo da temu pojavu inženjeri rečemo kavitacija. In pojava sta zelo, zelo podobna. Na levi, Na levi bi videli vodo, ki vre zaradi tega, ker so se mehurčki pojavili zaradi povišene temperature. Na desni vrejo pa zaradi tega, ker sem močno znižal tlak in vrejo pri 20 stopinjah Celzija. Lahko držim v roki. Ampak te mehurčki še nič ne naredijo. Steklenička ni počla. Finta je, koliko hitro nastanejo, pa koliko hitro zginejo. Zato pa, upam, da bo zdaj delal, moramo narediti en gostilniški eksperiment. Nažalost mi ga niso pustili tukaj na odru narediti. Vzamemo stekleničko piva, najprej spijemo pivo, noter nalijemo nekaj vode, nato pa močno udarimo po ustju. Spet ne dela. Fejst bi udaril in dno bi odpadlo. Bo delal. Darmo. Dno je odpadlo. Ok, rekli boste, ok, nič posebenega steklenico zna vsak razbiti. Ni finta o tem, kako to narediti, finta je, zakaj se je to zgodilo. Da bi pa to dobro razumeli, moramo iti pa malo bliže pogled. Preden pozabim, organizatorji posebej prosijo, da tega ne med pauzo probavati. Kaj se zgodi? Tole smo posneli s hitro kamero, zelo upočasnen posnetek.
Če dobro pogledate, se pojavijo mehurčki, mehurčki zginejo, steklenička je počla. Se pravi, so mehurčki, kavitacijski mehurčki, uničili steklenico. So res žlehti moji mehurčki. Ne? Da bi pa res dobro razumeli, kaj se dogaja, moramo iti pa še bliže pogledati. Posnetke, kaj vam bom zdaj pokazal, so posneti s posebno kamero. Kamere v vaših telefonih zmorejo recimo tam 30 slik v sekundi. Ta kamera, s katero smo tole snemali, je naredila 300 tisoč slik v sekundi. To je 10 tisoč krat upočasnjen posnetek. Na sredini vidimo mehurček, naredili smo ga z laserjem, ki začne rasti. Voda začne prodelati v njega in se začne uparjati. Zato mehurček raste, raste, raste in letuje vse večji. Dokler ne doseže neke največje velikosti. V tem trenutku zdaj je velik približen 1 mm. Zdaj pa to še ni bilo nič posebnega. Kaj zdaj? Kar je šlo gor, mora iti nekako nazaj. Začne se kolaps kavitacijskega mehurčka. Para zdaj beži ven, ratuje spet kaplevina, vse hitreje, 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 do tega trenutka zdaj, ko je proces ratu toliko hiter, da ga ne moramo tudi s tako kamero, ki jo imamo spremljati. Zato ramo boljši posnetek. Od zdaj naprej je posnetek posnet s kamero, ki zmore 10 milijonov slik na sekundo. To pomeni, da če bi moje predavanje s tako kamero posnel, bi rabili več kot 10 let, da bi si ga ogledali. Evo, mehurček ratuje manjši, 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 do tega trenutka zdaj. Tista bela pikca noter so plini, ki niso mogli pobegati, so se toliko stisnili, toliko segreli, da so zasvetili. Prek te pikce lahko zmerimo, kakšna je temperatura noter. Znaša 8000 stopinj. To je bolj vroče, kot je na površini sonca. Tlak tam noter je tako velik, da ga sploh ne znamo zmeriti. Znamo ga samo zračunati. Znaša 1 gigapaskal. Gigapaskal je ogromno. To je 1 pa 9 ničel zadi. Pa drugače, če povem, to je tak tlak, kot bi ga občutil vaš mezinček, če bi čez njega zapeljil vlak. Približno. Je vse niš, če se vaš mezinček, ali pa moja črpalka, bolel bo. Pa to še ni vse. Ko so te stene mehurčka udarile eno ob drugo, se naredi udarni val, ki putuje s nadzvočno hitrostjo. Ampak ne ono nadzvočno hitrostjo, kot putuje v avioni. Z nadzvočno hitrostjo v vodi, kaj je 5-krat višja, putuje s 6000 km na uro in zruši vse, kar vidi pred sabo. In zdaj, kavitacijo poznamo že več kot 100 let. Inženirijo sovražimo. Uničuje nam črpalke, lahko uniči raketo. Izkoristek turbin se zniža. Probleme nam dela v motorjih z notranjim zgorevanjem, ko obrizgavamo gorivo. Probleme dela tudi zdravnikom pa inženirjem skupaj. Ko smo razvijali umetno srce, je začela srčna zaklopka kavitirati in je uničevala rdeče krvničke. V resnici ste kavitacijo že vsi slišali, če že niste videli. Ko naredim tole, to, verjela ne, so kavitacijski mehurčki, kot se vidi na tem posnetku, ko potegnemo za prst, se poveča, malo volumen tukaj noter, tlak pade, sklepna tekočina se upari, rata mehurček in naredi pk. Če to preveč časa delamo, lahko to vodi do artritisa. Tako da ne tega početi. Jaz moram zaradi službe. Ok. Zdaj, vedeti morate, da jaz sem že od malih nog navdušen nad vesoljem. Ker sem bil star 6-7 let, sem napisal mojo prvo znanstveno knjigo, piše prva knjiga, druga še ni šla, o Luni in Soncu in to, da sem potem 25 let kasneje postal vodja projekta za Evropsko vesoljsko agencijo, je bilo ene sorte dream come true. Ne čist, ne, če bi bil astronaut, pa bi bilo, ampak v redu, close enough. In če bi to predavanje bilo mogoče 4-5 let nazaj, bi tukaj vam rekel hvala, pa bi šel dol. Potem pa prišla ideja. Če so te mehurčki tok žleht, tok agresivni, da lahko uničijo mojo črpalko, strmoglavijo raketo, a lahko jaz to agresijo nekako obrnem v svoj prid, pa jih začnem izkoriščati. Ni lahko, da pa se.
Leta nazaj, pred mojimi idejami, je Adi Smolar napisal pesnico, po mojem malo name misli, že rekel naslov je Jaz sem nor. Vmes reče, morda se zdivam destruktivna, a ideja zelo je perspektivna. Kaj finta? Šli smo in nabrali na kup res dobro ekipo z zelo različnih področji. Skupaj delamo inženjeri, biologi, mikrobiologi, farmacevti, kemiki, fiziki in v zadnjih nekaj letih smo res naredili velike preboje v tem, da smo nekako ukrotili naše mehurčke. Z njimi znamo zdaj narediti kaj hecnega, recimo znamo napisati TEDx. Ta napis za mano je visok tok, kakor je debelina vašega lasu. Cel film traja manj kot tisočinko sekunde. Znamo narediti, pa tudi kaj zelo, zelo koristnega. Razvili smo napravo, stroj, uradno ime ima rotacijski generator hidrodinamske kavitacije, po domače ljubkovalnemu rečemo mlinček, ki smo ga patentirali v velik državah in z njim smo uspeli, na začetku prva stvar, ki smo naredili, smo uspeli uničiti zdravilne učinkovine na odplakah iz bolnišnic. Se pravi, tisto, kar pacijenti pojejo, izločijo, smo uničili, še prednje šlo to v reke ali pa očistilne naprave. Uničili smo... Če ostalimo pri bolnišnicah, uničili smo 99,97% bakterije legionela. In to za 10-krat nižjo ceno, kakršno rabimo, ko uporabljamo klasične termične šoke. Kot prvi na svetu smo uspeli uničiti viruse. Zelo velik smo se ukvarjali z bazenskimi vodami. Bazenske vode so zoprna reč. Še posebej so problematični otroški bazeni, kjer imamo noter velik klora, velik organske snovi, lulanje. Ne? Pa če vse skupaj popopramo malo s sončnimi krenami, nam nastajajo tri halometani, ki so kancerogeni in se jih moramo znebiti. In nov način, ki ga mi predlagamo, je uporaba kavitacije in deluje. Najbolj hecen primer, ki smo ga imeli, ko smo za večje podjetje razvijali boljši pralni stroj in probali s kavitacijskimi mehurčki na boljši, bolj hiter način raztopiti pralni prašek, deluje, zraven smo dobili pa še eno tako klišejsko reklamo, perilo je bilo na koncu bolj belo. Ok. Kaj nam zdaj preprečuje to, da bi res že vsi vi to poznali? Zakaj nimamo našega mlinčka vsak doma v kleti ugrajenega? To, da sem pa kaj nam še zmer mehurčki zbezlajo. Ne vemo zakaj. Zato smo zdaj začeli z enim zelo velikim projektom, kjer bomo v naslednjih 4 letih delovali predvsem v 2 smerih. Po eni strani delamo res bazično znanost. Vzamemo eno bakterijo, en mehurček, pa jo postavimo v ring, pa da vidimo, kako se je ta zmenila. A bo knockout, a bo tehnični knockout, bomo videli. Po drugi strani pa že delamo na izboljšavah našega mlinčka in se lotevamo najbolj umazanih, pa tudi najbolj smrdljivih problemov. In mislim, da ko se bosta te dva svetova, bazične znanosti, kjer se sprašujemo, zakaj deluje mehurčki, pa aplikativne znanosti, kako bi izboljšali naš stroj, dosti dobro prepletle, v tistem trenutku bomo imeli vse znanje, da našo stvar spravimo v svet. Kot en zanesljiv, ekonomičen, nekemičen, mehurčkast način, kako bo vsi prišli do čiste vode. Hvala lepa.